Pozdravljeni v novi oddaji Utrip Ormoža. Najprej se odpravljamo med gasilce. Gasilcem prostovoljnega gasilskega društva Podgorci se je uresničila dolgoletna želja, saj imajo novi gasilski dom, ki jim bo gotovo odlično služil. Vanj so se preselili že spomladi lansko leto, letos v avgustu, kot so napovedali, pa so pripravili tudi uradno otvoritev. Slovesnost je potekala minulo soboto. Spoštovani gasilci, gasilke, krajani, krajanke, cenjeni gostje, dobrodošli na uradni otvoritvi novega gasilskega doma v Podgorcih. Naše dolgoletne sanje so končno postale resničnost. Uspelo nam je, da smo z skupnimi močmi in veliko vloženega truda uspeli pripeljati zgodbo o gradnji gasilskega doma v Podgorcih do konca. Naše sanje o gradnji gasilskega doma pa so se začele uresničevati že leta 2018. Ko smo po nakupu gasilskega vozila za prevoz moštva začeli razmišljati o rešitvah, o prostorski stiski za parkiranje vozila ter nasploh za delovanje društva. Člani in članice društva smo tako 21. maja 2018 soglasno sprejeli sklep o gradnji novega gasilskega doma v Podgorcih na lokaciji, kjer stoji danes. Po zagotovljeni sredstvi s strani občine Ormož smo začeli s pripravo projektne dokumentacije in 20. februarja 2020 od občine Ormož odkupili parcelo v velikosti 967 kvadratnih metrov. 24. avgusta 2020 smo pridobili gradbeno dovoljenje ter s prvimi gradbenimi pričeli 27. februarja 2021. Vse od takrat smo bili skoraj vsakodnevno aktivni pri gradnji gasilskega doma. In tako smo 29. aprila 2023 prvič zapeljali naša gasilska vozila v novi gasilski dom in ob tem pripravili tudi manjšo slovesnost. Seveda nam to vse ne bi uspelo brez odličnih izvajalcev, veliko gradbenih del pa smo izvedli tudi v lastni režiji. Skupaj smo organizirali 142 delovnih akcij, na kateri smo zbrali več kot 3500 prostovoljnih ur dela. Kot zanimivost naj povem, da so nekateri člani presegli tudi več kot 400 prostovoljnih delovnih ur pri gradnji gasilskega doma. Na tem mestu bi se vsem članom in članicam iz srca zahvalil za vso pomoč, prosti čas, vztrajnost, požrtvovalno delo, velika zahvala pa gre tudi gradbenemu, upravnemu in nadzornemu odboru za korektno in vztrajno delo skozi gradnjo gasilskega doma. Prav tako hvala krajanom in krajankam ter simpatizerjem društva za pogostitve, ki ste jih pripravili ob delovnih akcijah in za prostovoljne prispevke, ki ste jih namenili za nov gasilski dom. Za gasilski dom smo porabili nekaj manj kot 265 tisoč evrov, od tega je nekaj več kot 111 tisoč evrov zagotovila občina Ormož, ostali delež smo zagotovili z zbiranjem prostovoljnih prispevkov krajanov, prodajo starega gasilskega doma in kredita v vrednosti 60 tisoč evrov. Od skupnega zneska smo več kot 33 tisoč evrov dobili donirano se strani izvajalcev, gradbenih del in drugih v obliki gradbenega materiala in storitev, ki so jih upravljali. Najlepša hvala torej tudi vsem izvajalcem gradbenih del za strokovnost in dobro upravljeno delo, na vse zadnje za dobro ceno gradbenih del. Prav tako hvala občini Ormož za izdatno finančno pomoč ter vsem sponzorjem, donatorjem in prav vsem, ki ste kakorkoli pomagali pri uresničitvi tako velikega projekta. Na tem mestu bi rad čestital tudi vsem dobitnikom zahval za vso požrtvovalno delo, doniranim gradbenim in drugim materialom ter vsem botrom za izdatne donacije. Močno upam, da nismo nikogar pozabili. 17. avgust bo vsekakor velik dan za naše malo gasilsko društvo, saj smo izpeljali projekt, ki se ga gasilska društva lotijo vsake 50, 60 ali mogoče še več let. Sanje podgorskih gasilcev so danes še uradno postale resničnost.
S skupnimi močmi smo dokazali, da smo z trdim delom in nesebično pomočjo uspešno in s srcem zgradili nov gasilski dom, na katerega smo ponosni vsi in v katerega se bomo radi vračali še dolga leta, ter tako v 74 letih obstoja gasilskega društva dodali še eno uspešno zaključeno zgodbo. Otvoritvena slovesnost, ki so jo članice in člani prostovoljnega gasilskega društva Podgorci doživeli v družbi številnih gostov, je v Podgorcih bil velik dogodek. V kulturnem programu je nastopil ženski pevski zbor Gasilske zveze Ormož ter gasilski podmladek v Podgorcih. Povezovalki slovesnosti pa sta skozi program predstavili potek dogodkov, vse od začetkov gasilstva in gasilskih aktivnosti v Podgorcih. Razen predsednika prostovoljnega gasilskega društva Podgorci, Sandija Munde, ki je zbrane nagovoril uvodoma, so zbrane pozdravili tudi predsednik Gasilske zveze Ormož in regijske gasilske zveze Dejan Jurkovič, ki je dejal, da sodobnim gasilskim domom podgorski gasilci odpirajo novo poglavje v svojem delovanju in da naslednjih 70 let najbrž ne bo treba skrbeti za nove prostore. Spomnil je tudi na tekmovalne uspehe Podgorčanov in na njihovo bronasto medaljo na svetovni gasilski olimpijadi v Celju. Župan občine Ormož Danijel Vrbnjak, ki je bil naslednji govornik, je dejal, da je novi gasilski dom plod neomajne angažiranosti članic in članov ter vodstva društva. Zahvalil se je vsem donatorjem, ki so na kakršenkoli način pomagali pri gradnji. Spregovoril o pomenu gasilcev, ki so tudi gonilna sila družabnega življenja v kraju, ter dodal, da bo kmalu v Podgorcih ob novem gasilskem domu zgrajena atletska steza, ki bo gasilcem dajala nove možnosti za treninge in športna udejstvovanja ostalim krajanom. Predsednica krajevne skupnosti Podgorci Natalija Volmut je izpostavila tradicijo gasilstva v Podgorcih in njihova dolgoletna prizadevanja ter vztrajnost, da si zagotovijo primeren gasilski dom. Bodite ponosni nase, je zaključila. Sledila je podelitev zahval botrom ter zahval za izredne zasluge in pomoč pri gradnji gasilskega doma ter prerez traku, ki so ga v spremstvu predsednice krajevne skupnosti Natalije Volmut in poveljnika Gasilske zveze Ormož Tončka Lisjaka prerezali predsednik prostovoljnega gasilskega društva Podgorci Sandi Munda, predsednik Gasilske zveze in regijske gasilske zveze Dejan Jurkovič ter župan občine Ormož Danijel Vrbnjak. Novi gasilski dom sta blagoslovila župnik Jožef Rajner in dekan v pokoju, častni občan občine Ormož Jože Šipoš. Sledil je ogled notranjosti novega gasilskega doma in pogostitev z lovskim golažem, ki so ga za vse prisotne pripravili lovci lovske družine Bresnica Podgorci ter druženje ob zvokih ansambla Opoj. V tem času že vse naokrog klopotajo klopotci, ki naznanjajo čas zorenja, grozdja in trgatev. Tudi v Ormožu nad mestnim vinogradom ga imamo. V organizaciji oddelka za upravljanje z občinskim premoženjem na občini Ormož so postavitev izpeljali člani turističnega društva Podgorci, ormoški gasilci in Martin II. Ormoški. Zlata trsna rumenica, ki se je kot kuga razširila po vinogradih Ljutomersko-Ormoških goric, ni prizanesla niti še ne 4 leta staremu mestnemu vinogradu Šipona v središču mesta. Okužena je bila več kot polovica trt, zato jih je bilo treba uničiti. A skrbniki niso obupali. Aprila 2022 so zasadili novih 120 trt šipona in zgodba ormoškega mestnega vinograda se nadaljuje. Še pred boleznijo sta v mestnem vinogradu bili 2 trgatvi.
Vino, ki so ga pridelali, služi protokolarnim namenom in so ga poimenovali županovo vino. Po 2 letih bo tako v Mestnem vinogradu tudi že trgatev. In glede na to, da je pridelek treba zavarovati pred pernatimi roparji, na vrhu vinograda spet stoji klopotec, ki so ga, kot veleva tradicija, postavili 15. avgusta. Postavitev klopotca v Mestnem vinogradu je bil prijeten dogodek. Kulturni program so pripravili člani Kulturnega društva Podgorci. Oj, grozdje živijo, iz grozdja gre v brente, lavindi, vundi, brente, brenti, brentu, lavindijo, oj, brente živijo. Iz brente gre v preše, lavindi, vundi, preše, preši, prešu, lavindijo, oj, preše živijo. Po pozdravnem nagovoru župana Danijela Vrbnjaka, ki se je za odlično negovan mladi mestni vinograd zahvalil občinskemu režijskemu obratu ter Sašku Štamparju in Stanku Rakuši, ki poosebljata Martina I. in Martina II., je o stanju vinograda in opravljenem delu spregovoril tudi Martin II. Ormoški. Nato pa sta zbrane pozdravili še na novo okronana 6. kraljica Jeruzalemsko-ormoških goric Sandra Kumer in 8. kogovska vinska kraljica Rebeka Čurin. Pred odhodom na vrh vinograda, kjer so postavili klopotec, se je s pevsko plesno točko predstavila še folklorna skupina Kulturnega društva Podgorci. Svojmu fantu dalo, dekle ga
Potem so se zbrani ob zvokih mladega harmonikarja odpravili na vrh vinograda, kjer sta Martin II. Ormoški oziroma Stanislav Rakuša in predsednik turističnega društva Podgorci Franc Cajnko s pomočjo dvigala ormoških gasilcev Klopocu najprej namestila vetrnice. Župan Danijel Vrbnjak pa je bil zadolžen, da v spremstvu Martina II. Ormoškega namesti babo in deda, ki plešeta na vrhu Klopoca, kar je tudi ena izmed značilnosti Klopocev v Prlekiji. Kmalu zatem pa sta samo še zavrtela klopotec. Dokaj težaško opravilo so zaključili s skupno fotografijo in se z vsemi prisotnimi vred odpravili k vznožju vinograda, kjer je turistično društvo Podgorci pripravilo pogostitev za vse. Da je vinograd v dobri kondiciji, je ob robu dogodka povedal skrbnik Martin II. Ormoški. Nedolgo nazaj sem prekontroliral vinograd, je zelo v dobrem stanju, v dobri kondiciji, sicer je malenkost primanjkuje mikroelementov, to pač bomo mogli zdaj analizo narediti, pa videti, kaj je res manjka, ne. Jaz mislim, da je Martin I. to dobro negoval, dobro posadil, tudi s pomočjo Slavinca, tako se jima zahvaljujem že naprej. No, to pomeni, da ste vinograd vseeno v dobrem stanju, v dobri kondiciji dobili, torej v skrbo. Ja, jaz, koliko sem pregledal, je v odlični kondiciji, zelo močen les. Jaz upam, da zdaj letos bo nekaj že vinske kapljice, da ne bo napala rumenica, to se samo bojim, do zdaj še ni najdeno. Super. In koliko se bo dalo letos naprešati? Ja, po cenah zdaj je bolj težko govorim, mislim, da bo kakih 50 litrov moče več. Malo je sicer tu bila toča, se pozna, tako je, mislim, ampak je to zasušeno, to je ozdravljeno. Jaz upam, da bo dobra kapljica. Koliko trsov je trenutno? Ja, trenutno nekje okrog 120 trsov tu, tako je, mislim, da bo. Nekaj, ne? Ja, seveda. Želimo vam uspešno delo. Ja, hvala. Trsna rumenica, ki je uničila prvi nasad trt, ki so jih zasadili leta 2018 na predlog takratnega župana Alojza Soka, je prinesla kar nekaj skrbi. Ja, sigurno. Moram reči, da smo takrat bili zelo razočarani, ko smo do te informacije prišli, da pač moramo ponovno sadnjo napraviti. Seveda smo se odločili, konec koncev na tem gradimo neko zgodbo. Destinacija občina Ormož oblikovali, mislim, da smo eno zelo lepo protokolarno darilo, ne samo z vinom, primerna steklenica, medov žig, potem tudi embalaža, tako kot mora biti. In to je nekako tisto, na čem želimo graditi, tudi konec koncev zgodba okrog imenovanja Martina. Tudi vseh teh dogodkov okrog vinograda, konec koncev Šipon je tisti, ki ga nekako želimo tudi posebej promovirati, je poseben za našo destinacijo, za naš okoliš. In to je vse tisto, kar se nabira, zakaj te mestne gorice, zakaj vso to delo, tako da jaz mislim, da je to potrebno vztrajati, delati in se truditi, da na tem absolutno naprej tradicionalno delamo. No, kot vidimo, je vinograd obdelan do potankosti, zelo lepo izgleda. Boste uredili morda tudi kaj okolje, okolico v bližnji prihodnosti? Ja, moram reči, da imamo že projekte zrisane, tudi kompletne vizualizacije napravljene. Malo imamo problem z eno služnostjo, bi rekel, da ne zaključimo gradbenega dovoljenja, drugače pa je mišljena v komplete. Ta stavba, ki je ob samem vinogradu, zdaj delno je občinska, delno bi še občina morala odkupiti, tako da bi napravili res kot eno, smo nekako razmišljali povezano z samim vinogradom, z dele, tudi nekako malo ljudi seznaniti, kaj se v vinogradu dela, mogoče to, bi rekel, kmetijsko opremo malo predstaviti, tudi malo vizualizacije napraviti, potem pa navezati ta krog, to imamo v planu, konec
koncu veste, da delamo tudi v gradu, obnavljamo kompletni grad, tudi turistično ponudbo. Tukaj je tudi v naslednjih letih predvideno, da se nadgradi z novo etnološko zbirko, prav na račun vinarstva, vinogradništva, in takrat smo želeli sam vinograd, to stavbo, se pravi prezentacija z vinsko opremo, potem sam grad z grajsko vinoteko, z to etnološko zbirko, tako da bi imeli nekako zaokroženo središče ponudbe, da bi lahko res predstavili vinogradništvo, vinarstvo od A do Ž, kaj se v naši destinaciji, kaj se v naši občini dogaja. Postavitev klopoca v Mestnem vinogradu je spremljala vrsta občanov, a tudi gostov. Tako kot splošna tradicija postavljanja klopocev sredi avgusta, je navdušil tudi priložnostni kulturni program Podgorčanov, da ne govorimo o dobri volji, ki običajno spremlja takšne dogodke. Pa sigurno je to v prvi vrsti en dogodek, ki nekako turistično povezuje celoto našo občino kot turistično destinacijo. Gre za dogodek, ko v bistvu se pričenjajo tiste najbolj slovesni deli vinogradniških opravil, ko se prične trgatev, ko se začne delati dobro vino, vrhunsko vino. Za mene osebno, za župana, za občino je sigurno to vino kot protokolarno darilo zelo pomembno je bilo, kot je bilo povedano, zelo sprejeto tudi med našimi gosti, katerim ga rade volje podarimo in jim s tem izkažemo neko dobrodošlico, neko čast in tudi konec koncem dobijo en ormoški ponos. Smo vinogradniško okolje, smo vinogradniška občina, danes je bilo pri Svetinjah, na Kogubu v soboto, skratka dogaja se, postavitev klopocov je neki običaj, je neka navada in je tudi neki dogodek, na katerega sigurno moramo kot občani, kot občina biti ponosni. Jaz se v vsakem pogledu moram najprej zahvaliti turističnemu društvu za res prijeten program. Malo je vroče in toliko boljše so verjetno malo v navednicah trpeli, ampak res je bilo enkratno. Veseli me, da se je zbralo toliko ljudi. Ne nazadnje hvala tudi vam, da ste to vse skupaj ovekovečili tudi medijsko. In še enkrat bi rekel, turizem je tista panoga, na kateri moramo sigurno graditi. Gradimo, še več bomo vlagali in je sigurno ena najbolj rastočih panog v svetu in je tudi panoga, od katere moramo in mislim, da s ponosom lahko pričakujemo tudi v bodoče več. Gotovo je Mestni vinograd atrakcija, da ne govorimo o županovem vinu, ki služi kot protokolarna darila občine. Gre za sorto šipon, ki je že itak zaščitni znak vinogradov tod okrog. Za konec dogajanja ob minuli postavitvi klopoca je sledila še domača južina. In tisto najboljše, da se poplakne grlo. Klopotec pa oglaša se tudi sredi mesta, če je le kaj vetra. Jesen ga bo gotovo prinesla dovolj, da bo zavrtel vetrnice in opravil svoje poslanstvo. Vaščani Vinskega vrha so klopotec postavili že 9. avgusta in tako bili med prvimi, ki so v občini Ormož s postavitvijo naznanili čas zoranja grozdja in skorajšnjih trgatev. Glede na to, da je letošnji klopotec na Vinskem vrhu umetnina, so domačini dogodku posvetili več pozornosti in ga povezali s prijetnim vaškim druženjem. Vinski vrh ima danes 250 prebivalcev in leži v povprečju na 304 metrih nadmorske višine. Kamorkoli se ozreš, so vinogradi, lepo urejeni, gotovo pa, da se tudi letos obeta odličen pridelek. Grozdje dobro zori in tudi na Vinskem vrhu so ponekod že začeli s trgatvami. Večina grozdja pa še potrebuje malo sonca in tudi dobro varovanje pred ptiči, zato je primeren klopotec nujno potreben. Letos so si na Vinskem vrhu za postavitev klopoca vzeli malo več časa in pripravili še vaško druženje. V glavnem pa je ob prihodu že bilo vse nared. Klopotec sta postavila domačina, mlada junaka Andrej in Timotej. Z bagrom, ki je služil kot dvigalo, pa je na pomoč priskočil bagerist Janko Lah. Ni trajalo dolgo, da je klopotec veselo zaklopotal.
Med postavitvijo je ljubiteljski zgodovinar, domačin Mirko Fekonja predstavil zgodovino domačega kraja in med drugim spomnil, da z Vinskega Vrha izhajata dva pomembna moža, jezikoslovec in zgodovinar Jakob Kelemina in škof Ivan Jožef Tomažič. Predstavil je tudi grb Vinskega Vrha in druge zanimivosti. Klopotec, ki stoji na Vinskem Vrhu, je izdelal domačin Oton Habjanič iz Vinskega Vrha 81, ki ga poznamo kot dolgoletnega člana legendarne etnoskupine Porini pa Počini in siceršnjega izdelovalca miniaturnih jaslic in klopotcev iz lesa. Letošnjega velikana pa, kot pravi, je izdeloval kar 2 leti in temu primerno je klopotec tudi prelepo dodelan. Klopotce izdelujem že dalj časa. Toti klopotec pa je pač moj največji, kar sem ga do zdaj naredil. Pa ostale sem delal na vilčke, toti pa je na kolesa, ne. Tam je razlika. In to sem naredil, da bi se z vinčarji malo skupaj dobili, ker smo ljudje preveč na razen mislim. Ne pogovarjamo se niti dober dan, pa tako, pa da se malo povežemo, ne. Nam lahko malo predstavite oziroma zaupate mere tega klopotca? Ja, tako je. Sam stolček je dolg 1,35 m, visok 90 cm, debelina lesa je 5 cm, je akacijo in širina je pa 24 cm. Gredelj je, osnovni del je iz akacije, kolesa so iz bukovine in masleke so iz bukovine. Maslek ima 2,5 kg, vse skupaj je teža 45 kg. Vetrnice kako so široke? Vetrnice so široke 24, dolge 5,50 m in 3 cm debele. So pa iz smrekovine. Drugače so pravijo, da bi najbolj včasih so delali iz topolovine, ki je najlažji les, samo tisto so pa tesale stari ljudje in to so bili pravi mojstri, ker je bilo vse iz enega kosa, ne. No, povejte nam še, kako dolgo pa ste ta klopotec izdelovali? Ja, zdaj to, mislim, to sem delal tako, ne vsak dan ali pa to. Sem pa skupaj računal, tako to, kar sem za lesom hodil, pa vse to, da je okrog 300 ur. Imate že izkušnje s takšnim velikim klopotcem, manjše ste verjetno že delali, ne? Ja, sem imel od kombinata bil pri meni klopotec, ki sem ga vzdrževal. Narejen je bil v tišlarski delavnici Ormožu, delal ga Štucel Mirko in Žibrat Stanko. Vzdrževal pa sem ga potom jaz, je bil malenkost manjši, samo je pa bil na vilčke, ne na kolesa, ne. No, želimo vam v glavnem še kakšen takšen super lep izdelek. Ja, hvala lepa. Postavljanje klopotca je glede na njegove mere in težo bilo, kot se je zdelo nam opazovalcem, precej zahtevno. Ampak domačina Andrej in Timotej sta delo junaško opravila. Ste se kaj posebej pripravljali na to? Malo že, ampak to je v naši navadi, na višini delamo, pa tudi krajanom, pa to se pomaga, da nekaj skupaj naredimo. To pomeni, da vam ni bilo težko to opravilo danes? Danes ne. Kaj pa sicer vsa ta dela, glede na višino, kako je pravzaprav vse skupaj visoko? Pravijo, da je 7 metrov gor višina, ampak to je službena dejavnost tudi, ampak nam ni problem glede tega. To pomeni, to je prvo, kar je dobrodošlo, da se tudi v službi s tem ukvarjate. Vas je bilo kaj strah? Malo že, ampak to je del poklica, del vesele družbe, pa se ljudje malo zberejo, pa nekaj spijejo, malo poveselijo, pa to. No, to pomeni, da vas niso najbrž za to opravilo danes izbrali slučajno.
Malo je bilo slučajno, ampak med veliko zbranimi tu, mogoče bi kar 2, 3, 5 ljudi bi se to upalo, drugi pa ne. Višina je višina, le vseeno kakoli je. Si prvič danes postavljal klopotec ali že imaš s tem kaj izkušnje? Ja, to je bilo prvič danes. No, to pomeni, da je vseeno neko znanje potrebno, si se kaj prej o tem razmišljal, si kaj študiral, kako to narediti? Pa ne, niti ne, to smo se malo prej pripravili, pogledali, katere dele trebamo, pa gre, ne. No, kaj pa sama višina in to, vas je bilo kaj strah? Prvič, ko smo se dvignili gor malo, potem pa že to se navadiš hitro. Imate tudi vi poklicne izkušnje, tako kot Andrej? Ja, podobno, ja. To pomeni, da vam to ni bilo nič nenavadnega? Ne, to nič novega. Kaj pa sicer o tradiciji takšne postavitve klopotcev menite kot mladi človek? Ja, hvala Bogu, da se to še zdaj gre naprej, ne. Na mladi svet stoji, ne. Mirko, še ena prireditev, najbrž oziroma sigurno na vaš predlog. Ja, tako nekako smo, predlog je bil moj, da bi nekako to naredili malo bolj široko, se pravi kot vsi vaščani. Oton je to imel že lani idejo, pa klopotec, samo ni bil glih do kraja nareden. Rekel, to mu hitro samo tako gor dali, sem rekel, gled, mi vinske vrhe imamo, to se lahko organiziramo, vkip stopimo, pa bomo naredili tako malo prireditev po Bodanskom za malo druženje, tako da. In smo zadovoljni, ker toliko ljudi, pa smo to lepo izpeljali. Verjetno je vse skupaj tudi en poklon gospodu Habjaniču, ne, za ves ta trud. Seveda, zdaj tako Oton tu ob cesti živi, njemu smo se poklonili s tem delom, ki ga celo življenje dela. Mi pa smo veseli, da lepo ta klopotec stoji čisto v vinski ceste, turisti non-stop tu hodijo, kolesarijo, peš hodijo in verjamem, da se bojo vsak dan tu slikali gosti, ki grejo proti Jeruzalemu ali pa iz Jeruzalema. Zbrane domačine je pozdravil tudi župan občine Ormož Danijel Vrtnjak, ki je na dogodku bil prisoten s soprogo Ines. Oton Habjanič pa mu je za spomin na dogodek podaril miniaturni klopotec, takšnega, kot jih izdeluje drugače. Jaz bi se zahvalil gospodu županu in tako tudi v Mariboru dajo cepljenko te stare trte, bom jaz župani podaril mladega klopotca. Oton me je pred drugače, leske dolo pola, če rešimo, Oton me je pred drugače rekel, moram tako reči, kaj toti veliki klopotec dobijo mladega, pa je v velikih mukah vse se rodijo z sohoj vred. Se pravi, toti mali klopotec ne vijo potome stotega. Župan je nad dogodkom in simboliko dogodka bil navdušen. Ja, to je tisto, kar največ šteje, to jaz vedno rad poudarjam. Tukaj so res v Vinskem vrhu večkrat takšni in drugi dogodki. Moram reči, da so obudili takšne in druge simboliko v samem Vinskem vrhu, tako da res se dobro dela. Drugače pa takšne zadeve največ šteje, takšne tradicije, običaji, ki so tukaj poznane, od postavitve klopotca do konec koncev trgatve so že blizu, do vsega tega, kar se bo dogajalo, tudi do našega ormoškega martinovanja, do martinovanja nasploh v teh krajih. To bodo lepi naši odlični čase, ljudje se bomo družili, veseli, preživljali te čase in to je tisto, kar največ šteje. Izdelovalec tega klopotca vam je tudi podaril danes enega manjšega, neverjetno je to tudi ena posebna simbolika danes. Ja, to je simbolika, ki moram reči, da mi take zadeve res veliko pomenijo. Konec koncev to je simbolika naših krajev. Klopotec je tisti značilen za to obdobje, za ta čas, za te naše kraje. Zato, da res Oton je tudi mejster na svojem področju. Tudi lahko so se danes to prepričali. Konec koncev izdela je prekrasen klopotec. Tukaj v naši krajevni skupnosti je poznan tudi po ostalih, bi rekel, izdelkih. Izdeluje res lepe jaslice in pa, bi rekel, druge lesne izdelke. Tako da je pri nas poznan človek, mojster tega, danes pa še s tem dokazal, kar zna. Za pogostitev so poskrbele vaščanke, kmalu pa je zbrani družbi zaigral tudi domači muzikant. Toliko o klopotcih. Prihodnjič vam bomo pokazali tudi klopotec, ki so ga postavili na Svetinjah, obenem pa okronali 6. vinsko kraljico Jeruzalemsko-Ormoških goric. Sedaj pa med kulturnike. Tradicionalni festival Poletje na Kogu 2024 je tudi letos prinesel vrsto prireditev.
Od 7. do 18. avgusta se je zvrstilo 10 kulturno-kulinarično-glasbeno-družabnih prireditev. Prva prireditev je bila literarni večer, ki so ga naslovili Branje na sepi. Prireditev se je odvijala na sepu ob hiški številka 51 na Kogu. Sep je zgornji nasut rob vinograda in običajno porasel s travo. Tokrat je služil prizorišču prijetnega literarnega večera. Vroče poletje, voda hladi, senca zavetje, ujeden tisti dni, čisto brez skrbi, tjarari, ko življenje zakrije zobi, pridejo iskre in dobri ljudje. Zbrane je najprej pozdravil predsednik kulturnega društva Kog Drago Lukman, za njim pa še gostitelj dogodka, ki je pojasnil idejo in tudi lokacijo literarnega večera. Dame in gospodje, naj vam izrečem dobrodošlico tudi v imenu družine Nedok in seveda posestva številka 51. Naj povem, da nam je res veliko čast in veselje gostiti prvi dogodek letošnjega festivala Poletje na Kogu, ki je tudi na nek način tematsko nov, kar se tiče festivala, se pravi literarni večer na Kogu. Jasno, ideja je prišla zato, ker smo naša družina in seveda tudi člani turističnega društva imeli prepričanje, da na Kogu poleg dobrih vin in dobrih ljudi živi tudi ta čut za poezijo. In vidim, da glede na to, koliko se nas je danes tu zbralo, se nismo motili. Nocojšnji večer bo posvečen poeziji mlade domače pesnice Sandre Kumer, o kateri bo več kasneje povedala ena od bralk. Jaz moram reči, da tudi ura tega dogodka ni bila seveda naključno. Skušali smo ujeti sončni zahod, danes ga je mogoče malo pokvarila oblačnost, ampak poanta je bila ta, da ljudje vse posod po svetu iščejo sončne zahode. V puščavi, v Dubaju, na Santorini in tako naprej. Mi smo prepričani, da je sončni zahod na Kogu isto lep kot kjerkoli drugje na svetu. Hodi se lepo tu sadne. Čakaj, nekaj še ti moram povedati. Tu je moja domovina, tu sem se rodil jaz, tu bom spil še čudovino, pa tu bom spustil zadnji glas. Tudi Jakob Flegerič, ki ga je upodobil Janko Klajnčar, ni smel manjkati. Sicer pa so kogovski kulturniki ob zvokih kitare Jakoba Lukmana prebirali pesmi mlade pesnice Sandre Kumer iz njene zbirke pesmi z naslovom Rumeno, ki te hočem rumeno. Jutri me pelje v rumeno deželo. Le to mi je rekel in še to, da pride pome ob 10. Upam, da greva na polja, zdaj, ko se bo zlato žito želo. Potem pa v gozd, ko bo listje v barvah sonca šelestelo in padalo na tla kot žarki. Rumeni so tudi mestni parki in limone in narcise in vesolje in rumeno je morje, rumeno bo vse obzorje. Jutri zjutraj ob 10. Pelje me na sončno stran galaksije. Voziva se po vinski cesti, ki si utira pot čez griče. Pelje me v nove dimenzije, kamor naju zvok klopotca pojoče duše kliče. Pa je to klopotec? Morda je mlin. Vztraja kot cvetoči vrt rumenih vrtnic, čakajoč ob vodnjaku, da jih kdo napoji. Mlin tako še vedno stoji, čeprav je star in klopota, v branah še vedno vrti usoda starega mlinarja. Vrtijo pa se tudi najina kolesa, morda greva v pekel, morda pa v nebesa, samo da sem z njim.
Narava gre mimo kot dokumentarni film, a čutim, kako se mu slabša kvaliteta. Dlje kot sva od doma, več je sivin. Okolica je zdaj le še v sivo meglico odeta. Sva v tujem mestu, obkoljena z oblaki, si mestnih luči, kakor svetilnik v nevihti kaže roki, kam naj zavije volan. Slepo. Skozi ulice smoga se peljeva na sončni poletni dan. Sledila sva poti sonca, a čakala naju je noč. Na kraju mavrice ni lonca. Zlato je sam mavrični obroč. Iskanje sreče nima konca, ker to ni ne oblast, ne denar in ne moč. Tako sem srečna, da sva se vrnila, čeprav v mestu lahko bi nov list življenja obrnila, čeprav v mestu kariera bi bolje obrodila. Več ne verjameva drugega, vase. Sva mar pozabila na stare čase, na čase, preden sva se odpravila v mesto, ko sva imela le papir, platno, avto in cesto. Na Triglav in potem po svetu sva hodila z roko v roki, duetu bila sva v peklu, bila sva v raju. Kako to, da več ne verjameva drugega, v naju? Sva mar pozabila na stare čase, ko sem bila nate nora in ti zame zagret? Veš, jaz še vedno čakam, da bo ura 10. Kulturni večer so po lepi kogovski navadi zaključili z druženjem ob dobrotah, ki so jih pripravile kmečke žene s Koga, pa seveda s kozarcem najboljšega, kar se pridela na Kogu. Pa še to. Od sredine julija imamo v Ormožu novo trgovino. Nahaja se na lokaciji bivše trgovine Krap Tuš. Že na otvoritveni slovesnosti se je zbrala množica kupcev, ki jih je podjetje Jager tudi pogostilo. Ormoškemu vrtcu pa ob priložnostni otvoritvi doniralo 1000 evrov. Nova trgovina se razprostira na 1250 kvadratnih metrih in ponuja vse, kar ponujajo že obstoječe trgovine Jager, od živil do tehnike in tekstila. Trgovina je za Ormožane bolj ali manj presenečenje. Sprejeli smo priložnost in odkupili vam dobro znane prostore trgovine Krap Tuš in jo tudi v zelo kratkem času temeljito prenovili. Trgovina vas vabi in pričakuje sodobno prenovljena, z dodatno vsebino in ponudbo. Uporabili smo kar nekaj lesa in ji dodali domačnost. Mi se bomo potrudili v tej trgovini, ki jih sicer v Ormožu imate dosti trgovin, ne? Ampak jaz mislim, da ipak trgovina Jager smo nekaj drugačni kot vsi ostali. Skušamo delati na temeljih tradicije, družine, smo družinsko podjetje za več kot 35-letno tradicijo. Vam bo pa še kako besedo pa stavek povedal oče, ki je bil ustanovitelj in začel z našo dejavnostjo. Tako da veliko stavimo na to, da bi Slovenci ostali Slovenci in da bi imeli prednost pri nas tudi blago, ki je proizvedeno oziroma pridelano v Sloveniji, da tistega poskušamo plasirati tudi nam domačim kupcem. Težko je na kratko opisati, kaj vse se najde v trgovinah Jager, gotovo pa velja omeniti kruh iz ptujskih pekarn ter široko ponudbo lokalnih proizvodov na posebni polici v obliki kozolca. Zbrane je pozdravil tudi direktor bivše trgovine Krap Tuš. Vesel sem, da sem pred leti z ekipo sodelavcev začel z delom na tem mestu in ponosen na uspešno verigo trgovin podjetja Jager, ki bo to delo, kar sem prepričan, tudi uspešno nadaljevala. Seveda v želji zadovoljevati potrebe ljudi z nakupi živil, ki so konkurenčni in ponudbo tehničnega blaga, ki bo na izbiru sedaj tudi pri nas v Ormožu. Zato želim v otvoritveni slovesnosti vodstvu, zaposlenim in vodstvu trgovine Jager veliko uspeha, hvaležnim strankam, ki pa so do sedaj kupovali na tem mestu že prej,
pa da potrebe po nakupih zadovoljujejo tudi v novi, moderni, lepo založeni trgovini Jager tukaj v Ormožu. Seveda se moram tudi zahvaliti na koncu seveda tudi svoji mami, s katero sta skupaj že leta 1991 začela trgovsko pot, ker če nje ne bi bilo, tudi te trgovine ne bi bilo. Zato mama, iskrena hvala. Na slovesni otvoritvi smo spoznali tudi ustanovitelja trgovin Jager. Tako da, jaz sem Franc Jager, ustanovitelj, začetnik trgovin Jager, oče sinovom, in iz tega prostora želim jim čestitati, da nadaljujejo to pot, ko smo začeli, vse skozi sodelujejo, zdaj so dozoreli in se vidijo rezultati, čestitke in hvala. Delajo že tudi vnuki in vnukinje, tako da družina Jager, se reče ime Jager, gre naprej. To je blagovna znamka, ki upajmo, da še bo naprej slovenska, ker vidite, da Sloveniji žal napadajo drugi, Slovenci pa sem siguren, da smo sposobni tržiti in delati. Danes 77-letni Franc Jager se je za svojo prvo trgovino navdušil na ekskurziji v Pliberku, ko je obiskal tamkajšnjo zadružno trgovino živili, tehniko in tekstilom. Po vzoru takšne trgovine je svojo prvo odprl leta 1986 v Rogaški Slatini. Kmalu je svojo trgovino odprl v Šentjurju in tako dalje. Vse do danes, ko je podjetje v Ormožu odprlo že svojo 44. trgovino. Zasledoval je filozofijo, da so nove trgovine vedno gradili iz dobička, torej brez najemanja kreditov. Leta 2019 je Franc Jager podjetje prepustil sinovoma Alešu in Boštjanu. Kulturni program na otvoritveni slovesnosti so pripravili otroci iz ormoškega vrtca. Podjetje Jagros, trgovine Jager, pa jim je ob tej priložnosti podarilo bon za 1000 evrov. Za smeh je s svojim nastopom poskrbel Matjaž Javšnik. Novo trgovino pa je blagoslovil domači župnik Drago Avsenak, ki se je najprej zahvalil za novo pridobitev v Ormožu ter nadaljeval. Drugo pa zahvala družini Jager, da ni pozabila na tisto starodavno izročilo naših prednikov, ki so znali reči, prazno je delo brez žegna z nebes. Trak na vhodu v trgovino so prerezali brata Boštjan in Aleš Jager.
Ustanovitelj Franc Jager ter poslovodkinja Anica, sicer že vrsto let zaposlena v trgovinah Jager in prihaja iz Gornje Radgone. Trgovine Jager danes sestavlja 900-članski kolektiv, ki se zaradi širitve poslovanja konstantno veča in dopolnjuje. Podjetje Jagros iz leta v leto povečuje prihodke. Lani so imeli 232 milijonov evrov prihodkov, od tega 15,7 milijona evrov čistega dobička. Lani je bila povprečna bruto plača zaposlenega blizu 1850 evrov. Letos pa so zaposlenim izplačali tudi 2000 evrov neto regresa. Pekarne Ptuj, ki so jih kupili leta 2019 po končani prisilni poravnavi, so lani s 80 zaposlenimi imele že 7,4 milijona evrov prihodkov in 445 tisoč evrov čistega dobička. Za konec pa poglejmo, kaj so v poletnem času počeli ormoški rokometaši. Pregled dogodkov je pripravil sodelavec Uroš Krstič. S pripravami na novo sezono so 1. avgusta pričeli rokometaši Jeruzalema iz Ormoža, pred katerimi je letos evropska sezona. Na začetku priprav so treningi bili posvečeni fizičnemu delu, katerega letos ob odhodu Marija Posariča v Koprivniško Podravko vodi Tadej Sok. Lani 5. ekipa elitne slovenske rokometne lige je v okviru priprav odigrala že 4 tekme, in sicer proti Svišu iz Ivančne Gorice, 2-krat proti Varaždinu in Čakovcu. Izkupiček Ormožanov ni ravno najboljši, saj so varovanci trenerja Saše Prapotnika premagali Sviš, nato pa doživeli 3 poraze zapored proti Varaždinu in Čakovcu. Sviš je padel z rezultatom 31-24. Varaždin je 2-krat bil boljši in to je dokazal z zmagama 32-27 in 32-28. Čakovec pa je Ormožanom zadal hud poraz z izidom 37-27. Trenutno največ težav Jeruzalemčkom povzročajo manjše poškodbe in slaba igra v obrambi. V petek je pred vinarji nova pripravljalna tekma. Ob 18. uri bodo na Hardeku gostili avstrijsko zasedbo Aon Fiversov. Državno prvenstvo se bo pričelo v soboto 7. septembra. Ormožane v prvem krogu lige NLB čaka gostovanje v Celju pri pivovarni Laško. V soboto 14. septembra ob 18. uri bomo priča ormoški evropski preizkušnji. V trdnjavo Hardek v prvem krogu EHF European Kupa prihaja litovski Granita. The home right in the first game in the next pairing goes to Jerusalem from Ormož in Slovenia. And the team from Ormož plays
Granitas from Kaunas in Lithuania. In fifth match pairing we have Jerusalem Ormož against Granitas Karis. From Bosnia and Herzegovina is rukometni klub Borac from Banja Luka. They will meet the winner of round 1, match number 5. The winner of round 1 match number 5 will either be Jerusalem Ormož or Granitas Karis. Gre za ekipo iz Kaunasa, ki je fizično izredno visoka in močna, a od Ormožanov precej tehnično slabša in počasnejša. Vloga favorita v tem primeru tako pripada našemu predstavniku. V naslednjih 10 dneh bodo gostje našega malega mesta Ormož rokometaši italijanske Sirakuze. Po Svišu iz Ivančne Gorice in Radovljici bo to tretja ekipa, ki bo meseca avgusta opravila priprave v Prlekiji. Med drugim bodo Sicilijanci odigrali tekme proti Berbach-Hoflahu, Jeruzalemu in Varaždinu na Hardeku ter proti Gorenju v Velenjski Rdeči dvorani. Že v petek, 23. avgusta ob 20. uri, si na Hardeku lahko ogledate tekmo med Sirakuzo in Berbach-Hoflahom. Vzporedno s pripravami članske ekipe se v ormoškem klubu pripravljajo na že 26. poletni rokometni tabor, ki bo potekal 3. leto zapored v Poreču. Na tabor odhaja 80-članska ekspedicija. Tabor se prične v soboto 24. in zaključi v torek 27. avgusta. S pripravami na prvenstvo v prvi B ligi so 1. avgusta pričeli tudi rokometaši Velike nedelje. Bikci so odigrali 2 pripravljalni tekmi in izgubili proti Svišu z izidom 26-35 in premagali Radovljico z rezultatom 33-32. Z nami je prva tekma proti res kvalitetnemu nasprotniki. Vseeno gre za prvo ligaša, mi smo vseeno še treniramo kratek čas, pa z žogami še nismo imeli zadosti treningov. In se še vedno kar poznalo, ampak mislim, da bomo z treninga v trening boljši in se bo to vse pokazalo tudi na igri. Velika nedelja bo v prvem krogu gostila zasedbo Šmartnega, lani 3. uvrščeno ekipo prve B lige. Mlada ekipa Bikcev ima tudi letos primarni cilj obstati v ligi, iz katere izpadajo kar 4 moštva. To je bila 1096. oddaja Utrip Ormoža in prva po dopustniškem času. Dogajanj ne bo zmanjkalo, obeta se nam pestra jesen in vrsta novih informacij. Tako da se nam pridružite tudi prihodnji teden. Vse dobro vam želimo in nasvidenje.